gonite, denarce vrzite. Bisagar vas kliče, da za svetle beliče vam prinese blaga. Hej, Bisagar, lepo, da si zgoden. Žita mi je zmanjkalo, pa novo sekiro potrebujem. Boš prinesel iz mesta? Bisagar! Bisagar! Motiko sem zlomila, pa mi bo plevel prerasel vrt. Kupi mi novo. Na to imaš denar. Prav. Jaz pa soček vina strašansko sem žen. Pa hitro se vrni, Bisagar. Meni pa rdečo ruto, Bisagar, pa lepo izberi. Težko sem prihranila denar za njo. Bom, vse bova prinesla, kaj ne, Osliček? In glejta, da česa ne pozabita! Pridite hitro Pa nazaj. srečno hodita, Bisagar. Pozabi! Srečno hodita. Sonce bo kmalu zašlo. Predolgo sva se mudila v mestu. Vaščani naj jo bodo presneto križem gledali. Daj no, stopi, Osliček. Ja, kaj pa ti je danes, Sivček? Noge se mi tresejo pod bremenom in komaj še lovim sapo. Star sem, star in utrujen. Daj no, daj, potrudi se še malo. Nesi še do vrha klanca, potem boš počival. Ne gre, Bisagar, no. Pa kaj ne gre? S palico te bom, pa bo šlo, le noba ti taka. Ne ravnaš lepo, gospodar. Vsa leta sem ti vdano služil, nikoli me ni bilo treba priganjati, zdaj pa, ko ne more več, me tepeš. Prav imaš, Sivček, 100-krat prav. Grdo je, kar sem storil in žal mi je. Preveč sem ti naložil, kaj ne? Čakaj, pomagal ti bom. Vsak pol bova nesla, pa bo šlo, no? Dajva, naprej, no? Ljubi Osliček. Vstani, ne smeš poginiti. Le kaj bi brez tebe, od lakote bomo pomrli. Jure pa Mretka, pa midva že. No, kako naj si brez tvoje pomoči prislužim kak krajcer, Sivček moj, saj še nisi tako star. No, poskusi vstati, no, nikar ne umri. Zakaj jočeš, popotnik? Kaj ne vidiš? Osel mi je poginil. Res lepa žival. Kaj se norčuješ? Moj prijatelj in dobrotnik je bil. Kdorkoli si že, verjemi, da bi mi ne bilo tako težko, če bi izgubil ženo. Ali res? Meni je tudi tako prav. Pa naj bo po tvojem. Le kdo je bil to? Kar zmrazilo me je. Glej no, Sivček, potegnil si me, kaj? Živ in zdrav stojiš na nogah, prej si me pa tako prestrašil. Da se ti le ljubi briti norca iz mene, kaj? Ja, saj že greva. Brž spet Bisage, gor pa na pot, pozno je že. Ja, Sivček! Oče, pohitite, mati. Kaj je z materjo? Zbolela je kar naenkrat.
Kaj? Ja, če kar naenkrat je postalo slabo. Tako je slabo, da jo še vdeja teži. O jaz, norec, tista črna ženska je bila smrt. O, moj nesrečni jezik. Jaz bom kriv žerine smrti. O, nesrečnik. Tecimo, otroka, tecimo. Kaj je rekel Padar oče? Da je mati hudo bolna. Pa bo zdravela? Jagod naj se ne zoblje, pa bo zdrava, je rekel. Jagod, zdaj po zimi. Ja, Mretka. Po zimi jagode ne zorijo. O ja, tudi po zimi zorijo. In jaz vem, kje. Kje, Jure? V vrtu hudobne čarovnice Čirimbare. Čarovnice Čirimbare? Kdo pa je to? In kje je? Živi sredi velikega gozda, kamor si nihče ne upa, razen volkov in razbojnikov. Pravijo, da šepa in se upira na palico, ampak ta palica ni navadna palica. Z njo čara. Pričarala si je vegasto kočo in mlako pred njo. Če pogleda v mlako, vidi, kaj se godi daleč naokoli. Pričarana je tudi metla, na kateri jezdi, kadar se ji zahoče. Ampak največje čudo je njen vrt. V njem zorijo jagode vse leto, tudi po zimi. Po nje pojdem. Nikar, čarovnica te bo ugonobila. Nihče, ki je kdaj iskal tisti vrt, se še ni vrnil. Da, nihče se ni vrnil, ker so iskali cekine, ki rastejo na grmu sredi vrta. Jaz pa grem po jagode za tvoje zdravje, to je nekaj drugega. Oče, naj grem z vami. Jaz tudi. Nikamor ne pojdeta. Bila bi mi samo v napoto. Ostanite lepo pri materi, se kmalu vrnem. Če med tem pride smrt, ne pustita je v hišo, tiščita vrata. Prav, oče. Prav. Srečno. Srečno. Hodim, pa nikamor ne pridem. Kakor da bi bil gozd začaran. Steza pri stezi, 1, 2, 3, po kateri naj grem? Katera vodi v vrt čarovnice Čirimbare? Malo bom sedel in dobro premislil. Čudni glasovi. Zazdelo se mi je, kot da bi zavekal otrok. A glej, no, zajček, v zanko si se ujel, revček. Počakaj, pomagal ti bom. Ne ubij me, moji mami bo hudo, če se ne vrnem domov. Ne bom te ubil, ne. Rešil te bom. Ne vleci, no, se si boš tačko še huje zadrgnil. No, vidiš, no, pa sem te izmotal. Boli me, moja tačica. Ali si jo spahnil? Ne, boli me pa, nekaj dni bom šepal. Mlad si še in neumen, pa si se ujel. Ne bom se več. Kam pa ti tako pozno? Pa žalosten se mi zdiš. Kaj bi ne bil? Po jagode grem za bolno ženo, pa ne vem, kje je vrt čarovnice Čirimbare. Hodim in hodim, poti pa ne vodijo nikamor. Ej, to pa ne bo lahko. O čarovnici sem slišal same hude stvari. Rad bi ti pomagal, ker si bil dober z mano, ampak... Kaj ampak? Ubogati me moraš. Storiti boš moral natanko tisto, kar ti bom ukazal. Boš? Bom. Samo hitro na pot. Tukaj sva. Poglej. To je vrt čarovnice Čirimbare. Tako se sveti, kot da je iz samega zlata in sončnih žarkov. Poglej, zajček,
hruške, jabolka. Mrzla zima je, od tam pa veje tako prijetno toplo. In po vijolicah, in po medu diši. Zajček, tja moram po jagode. Ne, počakaj. Zakaj? Obljubil si, da me boš poslušal. Počakaj noči. Moram po jagode. Počakaj, vendar. Dolga ušesa, kratka pamet, zajček, moram tja, moram po jagode, razumeš, moram. Nesrečnik, nisi me ubogal, zdaj ti ne morem več pomagati. Adijo. Ali prav slišim? Krokar, moj stražar me kliče. Nekaj je narobe v vrtu, nekdo je v njem. Lonec bo dobil glavo, če je res. Škvlaki, zasuči se, čirimbala. Voda bo pokazala resnico in potem... Gleda, jagod se mu je zapotelo, možakarju. Mojih jagod. Bom že pokazala. Leti lovec v vrt zavi, tam moža predrznega pokri. Mačka, naj se spremeni. Gledano. Tako. Pa to imam. Moc, k meni, mucek moj. Kako si lep, čisto črn. Moj. Zdaj boš pri meni zavedno, zdaj boš moj mucek. Mrači se, skuhati si moram večerjo, pa lončka nimam. Čarovnija, coprnija in še moja hudobija se prekuje v roči. Mačka v lonec spremeni. Si videl? Zdaj mucek, zdaj lonček, kakor te bom potrebovala. Po noči mucek, da mi boš grel noge. Po dnevi lonček, da si bom kuhala v njem južino. Se oče še ni vrnil. Saj sem vedela, da ga bo čarovnica Ugon ubila. Ubogi oče. Pon grem in po jagode za vas, mati. Izbisi ti misli iz glave, Jure. Vsaj do gozda stopim, mati. Mretka, na mater pazi. Če pride smrt, je ne pusti v hišo. Prav, Jure, pa kmalu se vrni. Vse naokrog sence in skrivnostni glasovi, kar strah me postaja. Ampak moram najti očeta in jagode za mater. Kaj bi strahovi, saj jih ni. Joj, kdo cvili? Najbrž se mi je le tako zdelo. Ah, nič ni. Pohiteti moram, da me ne prehiti noč. Počakaj, no, Jure, tako hitro stopaš, da sem te komaj dohitela. Čisto sem upehana. O, Miška, a ti si cvilila? Kaj bi pa rada?
Hitro povej, mudi se mi. Počakaj, da pridem do sape. Me ne poznaš? Tista miška sem, ki si jo spomladi režil iz krempljev hudobne mačke. Če bi ne bilo tebe... Glej, Jana, nisem te spoznal, ker si medtem tako zrasla. Jaz te pa nisem pozabila. Slišala sem, kam si se namenil. Smiliš se mi in bi ti rada pomagala. Zato sem tudi pritekla za tabo. Oče bi le vedela, kje je moj oče in kje je vrt čarovnice Čirimbare. Vem, kje ima čarovnica svojo kočo. Tja te popeljem, potem bova že našla tudi vrtin očeta. Kar za mano, Jure, in pazi, da me ne pohodiš. Poglej, to je koča čarovnice Čirimbare. Vstopiva, vprašal bom, če je oče tu. Hej, ni nikogar doma? Hej, ni nikogar doma? Glej, no glej, ognišče. Prazno. Sem pa le nekaj našel. Miška! Poglej, kako lep lonec. Je kaj notri? Fižol, kot nalašč zame. Zelo rad ga imam. Dober je. Ravno prav, da čarovnice ni doma. Kdo ve, kam je odjezdila na svoji metli? Miška, zdaj pa poiščiva še vrt. Lonec bom vzel kar s sabo. Pojdiva, za mano, Jure. Lonec je prazen, ampak v gozdu ga ne bom pustil, škoda ga je. Domov ga ponesem, mati bo gotovo vesela. Za pas ga obesim, takole. Ej, smoli. Kaj praviš? Si kaj rekla, Miška? Ne, Jure, a tudi jaz sem nekaj slišala. Ej, boli. Joj, lonec govori. Pazi na lonec, Jure, padal bo. Joj, lonca ni. Maček je, bežimo. Kakšna čarovnija, kakšna coprnija. Miška, Miška, poglej. Prej lonec, zdaj maček. Brž od čarovnice se vsak hip vrnila. Gorjeva, mačeva ju najde tukaj. Miška, Miška, kje si? Tukaj sem, Jure. Hitro sem, mudi se. Bojim se, mačka požrl me bo. Ne boj se, nič hudega ti ne bom storil. Ne verjamem ti. No, Jure, pa me udari, da si spet spremenil lonec. Potem se me Miška, ne bo mala, le da jo udari me. Joj, spet je lonec. Za mano, Jure, in lonca ne pozabi. Greva. Vrt, kako lepo. Hitro po jagode, mudi se. Nikar, počakaj noči. Ne morem, Miška, doma čaka mati. Bolna je. Moraš počakati noči. Zakaj? Več ti ne smem povedati. V temi ne bom videl jagod. Mesec ti bo svetil. Prav, Miška. Obljubil sem, da te bom poslušal in moja obljuba ni prazna beseda. Mesec vzhaja, zdaj pa le pojdi, pravi čas je. Ne boj se, leskovir se oglaša. Hitro poišči jagode. Moj stražar je najbrž odkril tatu, ki mi je odnesel večerjo. Le v svojo mlakužo pogledam, pa bo moj.
Glej, v mesečini vidim dečka, v mojem vrtu čepi in nabira jagode. In v naločju drži moj lonec, paglavec. Le počakaj, tudi brez lonca sem ti kos, saj imam še ponev. Leti ponev vrt zavi, tam tatiča mi pokri, v žabo naj se spremeni. Joj, kaj je bilo to, Miška? Ponev, čarovnica jo je vrgla vate, a ker je noč te ni zadela. Če bi te bila zadela, bi se spremenil v žabo. Zdaj pa le urna, sem gre. Kaj pa je to? Cekini! Joj, zlati cekini! Ne dotikaj se jih, Zakaj pa ne? tega ti ne smem povedati. Če bi imel le 5 cekinov, bi lahko postavili novo hišo, si kupili obleke in za zmeraj bi bilo konec naše revščine. Samo nekaj si jih vzamem. Nobenega, Jure. Le dotaknem se jih. Kar božajo mi prste in dlan. Nič se mi ne more zgoditi. Enega bom vzel. Vidiš, Miška, da ni nič. Še enega. Vidiš, nič hudega ni. Kar trgaj cekičke, Poma, tako je prav. Čarovnija, coprnija in še malo hudo bilo. Se prekrije v roči, majhna ušesa dečka, pa oslovska spremeni. Vrt je začaran in grmovje s cekini je začarano. Jure tega ne ve. Kdor se dotakne cekina, se tako spremeni, da si nikoli več ne upa med ljudi. Bogi, Jure, tega mu nisem smela povedati, kajti nekaterih skrivnosti živali nikoli ne izdamo ljudem. Tako sem žalostna. Zakaj me ni poslušal? Zdaj je prepozno. Proč moram. Kako lep dečko, dolgoušec. To je čarovnica. Proč, hitro proč. Tako, čarovnica me ne bo več ujela. Zdaj sem že daleč. Miška, Miška, kje si? Joj, izgubila se je. Čisto sam sem ostal sredi črnega gozda. Kako naj najdem pot domov? Tu na jasli počakam do jutra. Zjutraj poiščem pravo pot. Joj, zebe me in utrujen sem. Dobro jutro. Kaj tako buliš vame? Še nikoli nisi videl razbojnikov? Kaj delaš tu? Na dan z besedo. Po jagode sem šel za bolno mamo. Po jagode. Ste slišali, da so se ti spremenile v cekine, kaj? In v dolga ušesa. To te bo oče vesel, ko te bo zagledal takega. Mati te bo objela, dragi moj osle. Zakaj se mi tako smejijo? Zakaj? No, zdaj pa dovolj. Lonec cekini sem,
Ti pa z nami, dajmo. Dajmo, Ostani, dajmo. probiral se boš kdaj drugič. Pustite me! Prosim, pustite me, da bolni materi nesem jagode. Jagode, ne. Prej ne, dokler ne poveš, kje si našel cekine. V vrtu čarovnice Čirimbare. Kje? Ale? Beste plentaj, kje je ta vrt? Ne vem, tam daleč, ne vem več, kako se pride tja. Tako, sam bi rad trgal cekine po valincu. Gremo, ohlev, si mu lahko mislil. Toliko časa boš zaprt, dokler se ne spomniš, kje je tisti vrt. Hala, mulo. Zaman ju čakava Mretka. Tudi Jure se ni vrnil. Nikoli več ju ne bom videla. Mati, zdaj ne mislite na to, zaspite. Če boste zaspali, vam bo odleglo, jaz pa pogledam okoli koče. Ne odhajaj, Mretka. Če zgubim še tebe. Ne bom vas zapustila, pred kočo bom sedela, dokler se ne boste zbudili. Tako rada bi odšla. Sanjala sem, da Jure in oče še živita in potrebujeta mojo pomoč. Toda, kako naj pustim bolno mater samo? Glej no, nekdo prihaja iz gozda. Luna. Hej, odkot prihajate? Mene kličeš? Ja, ste sami? Zdelo se mi je, da se z nekom pogovarjate. Prav imaš, sam sem in pogovarjal sem se. S kom neki, če ste sami? S kom? S soncem vendar. Podnevi se pogovarjam s soncem, po noči pa z luno in zvezdami. O, nisem še slišala, da bi se kdo pogovarjal s soncem, pa z luno in zvezdami. Kdo pa ste? Pesnik sem, deklica. Veš, pesnik je človek, ki ne spi, a sanja, ki ne gleda, a vendar vidi, ki hodi raztrgan, a se ogrinja v zlat plašč, lačen je, pa se utrga zlato jabolko. Vse naokrog leži sneg, a on si pričara jagode. Jagode! Prosim, pričarajte jagode, prosim! Lejo, sladkosnedko, jagode bi rada. Ne zase. Za koga pa? Za mamo. Kaj bi tvoja mama z jagodami? Bolna je. Če bi jih zobala, bi ozdravila, je rekel Padar. O, moje jagode niso take vrste, da bi jih bilo mogoče zobati. Ampak počakaj. Pomisliti morava, saj bi se morale kje dobiti. Kje? Za morjem. Tja ne morem. Jaz tudi ne. Ampak jagode so v vrtu čarovnice Čirimbare so. Če veš, da so tam, zakaj pa ne greš po nje? Saj sta že šla oče in Jure, pa se nista vrnila. O, to je pa hudo. Iskat bi ju šla, pa... Pa? Bolne matere ne morem pustiti same. Bom jaz ta čas pri njej. Kaj res? Kako ste dobri? Mati zdaj spi. Že dolgo ni spala. In ko se zbudi, nikar ne povejte, kam sem šla. Preveč bi jo skrbelo. Ne bom ji povedal. Pripovedoval ji bom kaj lepega. Kaj tako lepega, da bo na vse hudo pozabila. Hvala, pa še nekaj. Če pride smrt, je ne pustite v hišo. Ne bom je pustil, ne. Zapahnil bom vrata. Kar pojdi in ne skrbi. Hvala.
ti, tako samotno je. Ampak ne smem se bati. Jure in oče me potrebujeta. Moram ju najti. Joj, kaj pa je? Kdo je? Stric Volk sem. Kaj bi rad, stric Volk? Zakaj me tako grdo gledaš? Pojedel te bom. O, stric Volk, nikar. Saj res ne vem, če bi se splačalo. Predrobna se mi zdiš. Saj sem res predrobna. Le poglej me, saj me nič ni. Pusti me rajši, da grem po jagode. Po jagode? Ja, in po očeta in po Jureta, mojega brata. Kaj? Po očeta in po Jureta? Sem prav slišal? Ja, prav si slišal, stric Volk. Gozdu sta se izgubila. Ne vem, kje naj ju iščem. Pomagal ti ju bom najti. Jaz imam dober nos. Na 1000 korakov voham ljudi. Kako si dober, stric Volk. Misli, da ju bom iskal zaradi dobrote. Kaj še, če pojem njo, ne bom sit. Če pa najdem še očeta in Jureta, potem... Kaj si rekel, stric Volk? Nič, le to, da bom hodil spredaj, ti pa za mano. Tebi smuk enega, meni enega. Tebi smuk enega. Enega. Poglejte, Volk! Saj le pes butec. Daj si že videl, da bi volk kot jagnje hodil z deklico po svetu. Volk je! Volk! Ne boj se, ne pomoj! No, pa sem spet sama. O, koča! Vanjo stopim. Prazna je. Kje naj iščem Jureta in očeta? Kako bom našla vrt in jagode? Kaj je to? Odkot ta glas, saj ni nikogar? Samo mrzlo ognjišče in star lonec na njem. Lonec, si se ti oglasil? Ja, udari me. Saj te še razbijam. Udari le, daj, pomagal ti bom. Če tako praviš. Joj! Joj, kako sem se prestrašila. Muc, le odkot si se vzel? Prej lonec, zdaj muc. Sama več ne vem, kaj se godi. Ne boj se, pomagal ti bom. Odrini zapah na hlevskih vratih. Mretka, sestrica, kako si prišla sem? Jure, kakšen pa si? Le kaj se je zgodilo s tvojimi ušesi? Z mojimi ušesi? Joj, tvoja ušesa, velika in kosmata. Jaz zdaj imam velika kosmata ušesa. Ejoj! Zdaj vem, zakaj se mi je čarovnica tako smejala. In razbojniki. Kje pa je oče? Oče ni daleč. Pojdimo ga iskat. Vodil vaju bom. Vse se mi zdi, da pa mojem mucu diši. Muc, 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 muc. Mucek, pridi, pridi. Čepnita v sneg, skrita se. Jaz bom splezal na drevo, hitro, hitro.
Tako se mi zdi, tako mi diši, da moj muc nekje v bližini tiči. Ali si res ti, ali si ali nisi? Ti, mačkom, si se spravil pa na drevo? Kot si se pa potepal, grdoba črga. Boš šel dol, kaj? Boš šel dol, muc? Mucina, mačja! Muc! Dol sem rekla! A tako? A pihal boš? Le čakaj, brž te zacopram. Čarovnija, copranija in še moja hudobija, vse prekrije v noči. Mačka v lonec spremeni. Joj, čarovnica je mrtva. Lonec ji je padel na glavo in zdaj je spet maček. Le bliže stopite in ne bojta se več. Jure, poberi čarobno palico, udari me z njo, pa krpko, kolikor moreš. Strah me je. Oče! Otroka. Oče, tako sva vas iskala. Ne glejte me, oslovska ušesa imam. Nič lažjega kot to. Poglej, samo ošvrknem te s palico. Kakšen čudež, dlaka odpada. Ušesa se manjšajo, prav taka so kot takrat, ko si odšel z doma. Tako sem srečna. Zdaj bomo pa čarovniki. Čarali bomo in pričarali, kar bomo hoteli. Ne, to ne prinese nič dobrega. Palico bom prelomil, takole. Vse je izginilo. Čarovnica, vrt, cekini. Jagode so ostale. Da so le jagode ostale. Hitro jih nesimo materi. Mretka, kje si? Ne skrbite, mati, kmalu bo nazaj. Medtem pa vam povem zgodbo. Ali poslušate? Poslušam. Nekoč so se zvezde z mesecem igrale skrivalnice. Vso noč so tekale naokoli in se lovile. Pa je neka poredna zvezdica spodnesla mesecu nogo, da je padel in se razbil. Pol ga je obviselo na nebu, druga polovica pa je padla v morje in tam obležala. Ko je sonce to opazilo, je vprašalo, katera je to storila. Nobena se ni oglasila. Sonce pa je hotelo vedeti, da bi jo kaznovalo, kakor je zaslužila. Poklicalo je prvo zvezdo in je vprašalo, ali je bila ona. Zvezdica mu je povedala, da je takrat že spala. Glej, no, nekdo je prišel. Pozabil sem zapahniti vrata. Dober večer. O, ti si smrt. Kaj hočeš? Po to ženo sem prišla. Ali je že odbila njena ura? Že zdavnaj, a prej nisem utegnila priti. Če tako, ni pomoči. Škoda, bajko ji pripovedujem. Počakaj, da ji jo povem do konca. Te poslednje želje ji ne boš odrekla. Prav, toliko že počakam. Toda pohiti.
Kje sem že ostal? Že vem. Ja, sonce je poklicalo drugo zvezdico. Ali je bila ona, ki je ponagajala mesecu? Ne, ona ni bila. Prav tedaj se je igrala z nekim otrokom, ki ni mogel spati in mu je mežikala z neba, da ni jokal. Poklicalo je tretjo zvezdo. Ta se je izgovorila, da je tisti čas svetila nekemu popotniku, ki se je izgubil v gozdu. Ni se igrala z mesecem. In sonce je poklicalo četrto zvezdo. Sonce je poklicalo 55. zvezdico, a tudi ona ni bila tista, ki je ponagajala mesecu. Dolgočasiš me. Malo bom zadremala, ti pa ta čas povej bajko do konca. Sonce je poklicalo 56. zvezdo. Sonce je poklicalo 530. zvezdo. Mati, jagode smo vam prinesli. Mretka, punčka moja. Oče, Jure, pridita. Žena. Mati, ozdravili boste. Bom, samo da smo spet skupaj, pa bom zdrava. Brž pojejte jagode. Kaj? Jagode! Prevarali ste me! Prevarali ste me! Tako, zdaj lahko grem tudi jaz. Vem za bolnega otroka, ki se že dolgo ni nasmehnil. Povedal mu bom pravljico, ki bo tako vesela, da se bo nasmejal. Smeh ga bo ozdravil. Pa bajka o mesecu? Rada bi jo slišala do konca. Povem vam jo, saj ni več dolga. Sonce je poklicalo 530. zvezdico. Močno je zardela in se tako izdala. Povesila je glavico, zajokala in solze so se spreminjale v bisere. Sonce pa je bilo strogo in je zvezdico kaznovalo, za zmeraj jo je spodilo z neba. Zvezdica se je še enkrat zalesketala, nato pa se je utrnila. Nihče je ni več videl. Polovica meseca pa še zmeraj leži v morju. Kdor ne verjame, naj gre gledat, a naj pazi, da ne utone.